veš, da si poklican, da postaneš suženj. Kar je malo čudno slišati. Zato, ker ko slišimo besedo suženj, imamo ogromno enih negativnih predstav. In konec koncev čisto upravičeno. Zato, ker največkrat suženjstvo doživljamo takrat, ko smo sužnji greha. In tudi midva sva ga tako doživela. Približno 8 let nazaj, ko sva se spoznala, tisto najno prvo leto, ko sva bila še zelo zaljubljena, sva videla, koliko enega prostora sva dala po želenju. Enim nenehnim dotikom, poljubom in tam po enem letu sva ugotovila tudi, da se v bistvu sploh ne poznava. Da se ne znava niti pogovarjati, da drug o drugmu veva v bistvu zelo malo, veva pa vse o najnih telesih. In tudi jaz sem videl, ko se za nazaj gledam, kolikokrat sem bil v bistvu bolj z Aninim telesom, kot pa zares z njo. In to in ogromen drugih predstav sem jaz v najin odnos prinesel iz pornografije, kateri sem bil tudi suženj in sem bil z njo zasvojen približno 6 let. Jaz sem se pa po drugi strani ves ta čas spraševala o svoji lastni vrednosti. V smislu, da nisem dosti lepa, da nisem dosti vredna, da bi vid počakal name. Vsakič znova sem se čutila prevarano. In pa se tako spomnim enega trenutka pri sveti maši, ko sem sedela v klopi pa gledala Jezusa na križu in sem slišala, prav tako slišala sem besede na srce. Ampak a veš, Anja, ti v resnici zelo lepa, ti si čudovito ustvarjena in ti si vredna tega, da sem jaz dal življenje zate. In poleg svete maše nama je Gospod podaril še eno pot, po kateri sem jaz doživel osvoboditev od pornografije in pot, preko katere se midva skupaj še danes boriva proti poželenju in odkrivava, kaj zares pomeni čistost in tisto, k čemur so poklicane. In to je rožni venec. Mene je tako spodbudo, ker sem slišal enkrat enega škofa, ki je rekel, če moliš rožen venec, pa grešiš, boš ali nehal moliti rožen venec, ali pa boš nehal grešiti. In v resnici sem jaz osebno doživel, koliko je to močno orožje v duhovnem boju. Zato, ker Marija nas svojim plaščem res mogočno zaščiti in nam pomaga v boju, ko se bojujemo s kušnjami in z grehom. Meni osebno je molitev rožnega venca res eno tako lepo božje darilo. Zakaj? Ker preko te molitve vidim, kako najprej vzgaja mene samo. Me vzgaja v potrpežljivosti, v darovanju. Velikokrat čisto temu, da se res odločam in namenam svoj čas Gospodu. Po drugi strani je pa tako zelo lepo, ker si veliko lažje predstavljam, s kakšno materinsko ljubeznijo nas v bistvu obdaja Marija, pa nas objema. Ko razmišljam o tem, kako so bila midva deležna osvobajanja in kako so ga še danes deležna, mi je zanimivo pomisliti na to, kako so bili Izraelci osvobojeni iz Egipta. Ker če površno beremo to zgodbo, se nam zdi, da so bili najprej sužnji, pol so bili pa svobodni. Ampak v resnici ni tako. Oni so bili najprej sužnji, pol jih je pa Bog osvobodil in pol so se mu v puščavi prostovoljno predali in so rekli, ja, želimo biti tvoje ljudstvo. In podobno je tudi z rožnim vencem. Včasih, ko molim, si ga dam tako okrog in se na neki način pustim prostovoljno vkleniti Bogu. In mu s tem rečem, glej, jaz sem en nemočen otrok in pustim ti, da vkleneš vse moje grehe, da zvežeš vse zlo v meni in puščam ti vso svojo svobodo, da me ti vodiš. In v tem smislu smo mi vsi poklicani, da postanemo sužnji. Zato je tudi konec koncev sveti Pavel sam sebi pravil, da je Kristusov suženj. Ne zato, ker ne bi znal razmišljati svojo glavo, ampak zato, ker je bil s celim življenjem predan Gospodu in zato, ker se je zavedal, da je bil odkupljen za visoko ceno. Na koncu
je v bistvu najbolj pomembno to, kar je Bog naredil za nas na križu, ko se je On nam ves predal. In čaka, da sprejmemo to, da smo odkupljeni, da ne pripadamo več sebi, ampak njemu in da smo njegovi sužnji, njegovi osvobojenci. Blagoslovljen postni čas ti želim.